Lepo pozdravljeni v posebnem podcastu, v katerem predstavljamo kandidate skupne liste, ki kandidirajo, se potegujejo za poslanske mandate 22. marca in z nami je Andrej Černigoj. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Najlepša hvala za povabilo in najprej en lep pozdrav iz Ilirske Bistrice v Ljubljano. Odlično. Kandidirate torej v kraju Ilirska Bistrica, v drugi volilni enoti, Postojna. Da. V prejšnjem mandatu ste bili poslanec. Zelo kratek čas sicer, nadomestili ste enega poslanca, ki je šel med ministre. Ste en tak primer poslanca, ki ima kaj pokazati, čeprav je kratek čas bil le v parlamentu. Jaz moram reči, da za to dejanje 2 let in 3 mesecev moram reči, da sem se pripravljal celo življenje. Prej aktiven v študentskih in dijaških organizacijah, potem 10 let aktiven v Evropskem parlamentu kot asistent evropskega poslanca Lojzeta Peterleta. Sem spoznal vsa ta ustroj države, Evropske unije, predvsem pa tudi različnih razpisov, predvsem je pa najbolj pomembno, katera vrata treba potrkati, pa kdo je za tistimi vrati. In jaz moram reči, da sem te 2 leti in 3 mesece izkoristil s polnimi pljuči. Eno pesmico ste pokazali, preden sva začela snemanje, in tam piše, da ste v Ilirsko Bistrico kaj pripeljali asfalt ali položili asfalt. Kaj je za tem to trditvijo? Najprej moram to povedati malo zgodbo. Jaz sem se v Ilirsko Bistrico priselil 13 let nazaj. Iz Vipavske doline, iz Vipavskega križa oziroma Vajdušne po domače. In tam nisem veliko ljudi spoznal in jaz sem šel od vrat do vrat, od srca do srca. Predvsem pa sem s svojimi dejanji, svojo človečnostjo, predvsem pa, da sem bil pripravljen prisluhniti ljudem, v bistvu odprl njihova vrata in tudi posledično tudi glasove. In prav včeraj sem na svoj elektronski naslov dobil pesmico, ki me nekako vse te moje dejanja nekako strni v eno prečudovito pesem in pravi, da sem prišel v Ilirsko Bistrico, da sem smrski zet, ker sem se priselil v vas Smrje in predvsem, da sem ljudi znal združiti, jih poenotiti in da sem kar nekaj projektov pripeljal. In eden izmed teh je tudi tako imenovana asfaltiranje Brkinske ceste v vrednosti 15 milijonov evrov in morate se zavedati, da za ena tako občina kot Ilirska Bistrica je to ogromen projekt. To je bilo v času ministrovanja Jerneja Vrtovca. Moramo reči, da tiskrat smo skupaj z ministrom, z Jernejem, lahko rečem tudi prijateljem, ogromno naredili za Primorsko in tudi za Ilirsko Bistrico. No, infrastrukturni projekti so za nek kraj, neko občino, kot je Ilirska Bistrica, izjemno pomembni. Gre za tranzitno občino, tudi obmejno in tako naprej. Tako da je, predvidevam, na tem področju še veliko načrtov in želja. Ja, nekaj smo jih že zapisali in tukaj se lahko zahvalim prejšnji vladi. Vsi NRP-ji, zadnji NRP-ji, ki so v proračunu Republike Slovenije, so iz prejšnjega mandata in se zdaj nekateri delujejo, nažalost tudi nekateri so se dali na čakanje. Mi, ko bomo enkrat prevzeli vlado, bomo te NRP-je dali v izvršitev, v delovanje, predvsem pa bomo tem krajem tudi dodatne NRP-je upisali, ker brez NRP-jev, brez tega dodatnega denarja strani države, občina s tem budžetom, ki ga dobi, ima zelo malo denarja, ki ga lahko porabi za razvoj, po domači povedano, za nekaj, kar lahko kakšno stvar se zida, kakšno dvorano ali pa kakšno cesto obnovi. Tega denarja ni tako veliko, kot si ljudje predstavljajo. In zato je zelo pomembno, da, jaz rečem včasih zelo, da ljudje razumejo, poslanec more čim več drobtinic iz Bogatinove mize pripeljati v svoj lasten kraj. Upam si trditi, da skoraj da ni človeka v občini, ki vas ne bi poznal. Prej ste omenjali, da ste trkali od vrat do vrat, ste tudi podžupan občine in verjamem, da se veliko ljudi, veliko občanov obrača tudi na vas, ker vas poznajo, vejo, da ste v politiki in zdaj, ko zberete vse te vtise ljudi, vse te, skrbi, predloge, pobude, kritike,
kaj se izlušči iz tega in s kakšnimi sporočili in popotnicami teh ljudi se odpravljate naproti parlamentarnim volitvam? Najprej, jaz moram reči, da sem zelo vesel, da sem si v teh letih nisem ustvaril nekih mojih pa tvojih. Ne? Ni naših pa vaših. Zame so vsi občanke in občani Ilirske Bistrice in vsakomur, ki ima težavo in ki mu lahko pomagam, priskočim na pomoč. To se mi zdi zelo pomembno in jaz mislim, da to so v Ilirski Bistrici prepoznali in to tudi cenijo. Jaz ljudem prisluhnem in potem v svoji moči tudi potem odreagiram. In tako kot recimo ene take majhne stvari, ko sem bil poslanec Državnega zbora, pripeljal glavno šolo v Ilirsko Bistrico. Nedeljski študentski vlak v Ljubljano, ki se v Ilirski Bistrici štarta, ustave v Pivki in potem v Ljubljani. To so take zadeve, ki so drugi govorili, to ni mogoče, Andrej, ne delati tega, to ni mogoče, ampak z pravo voljo, s pravo energijo je mogoče in to smo tudi dokazali. In ciljev je še veliko. Ne. Moramo se zavedati, da je Ilirska Bistrica, velika večina ljudi se vozi delati izven Ilirske Bistrice. Mi bomo tako lahko rekli, smo povezani z ostalimi deli Primorske ali pa države zelo slabo. Švoh bi rekli po domače. Ne. Mi si nadajamo boljših povezav. Ali je to avtocesta, ali je to hitra cesta, ali si želimo kakršnega koli boljšega povezovanja. Mi si tudi želimo, da bi bili z avtobusi in z vlaki bolje povezani. Da bi v Koper ali v Ljubljano šli tako imenovani delovni vlaki, ki bi zmanjšali pritisk na lokalne ceste. Seveda tu ni v bistvu edine točke. Jaz zelo rad prisluhnem mladim. Glejte. V Ilirski Bistrici primanjkuje stanovanj. Ne. Jaz ne želim graditi socialna stanovanja v Ilirski Bistrici. Jaz želim omogočiti mladim, da pridejo do kreditov in da s temi ugodnimi krediti si potem zgradijo ali stanovanja, odkupijo ali pa mora biti hišo. In tukaj naletimo na dva problema. Socialna stanovanja, oba vemo in vsi tudi naši gledalci vejo, da so socialnih stanovanj tisti starši, ki oba dela sta prišli, ne bodo. Če pa imaš možnost dobiti kredit in si s tem denarjem preudarno ravnati, kar ko veš, da je nekaj tvojega, pa da boš mogel vrniti, to tudi narediš, ne, lahko pričakujemo samo pozitivne posledice. In druga zadeva, kar si pa jaz najbolj želim, jaz moram reči, prihajam iz vasi Smrje. To je zaščitena vas. In jaz moram reči, da sem prišel v Smrje pred 13 leti. Nažalost sem pred ta zadnja družina, ki je ostala v Smrjah. Kar nekaj družin se je izselilo, to pomeni kar nekaj otrok, okoli 5 do 7 otrok. In veste, to za eno vas, kot je Smrje, ki ima 80 ljudi, to pomeni smrt ali pa zelo zmanjšanje števila prebivalcev na zelo kratki rok. In tukaj si želimo, da bi država, predvsem pa te inštitucije, ki nekako ščitijo kulturno dediščino, začele razmišljati drugače. A veste, ko bo enkrat prazna vas, ti nobena zaščita ne bo pomagala. In mene zdaj sem bil zgrožen, ko mi je eden mlad človek, ki ima hišo v Smrju, biva v Ilirski Bistrici, v bistvu plačuje najemnino in so mu rekli na tem zavodu v Novi Gorici, ja, veste, vi boste delali tako, kot mi želimo. Mi nismo socialni organ. A veste, fant si je pa hotel samo hišo zgraditi, ki bi lahko svojo družino z nekaj otroki pripeljal notri. In take stvari, tako mišljenje, da je treba spremeniti. In samo na tak način bomo lahko te prekrasne brkine v Ilirski Bistrici ponovno oživeli. Skratka, dokaz ste, da se z vztrajnostjo, z dobrimi idejami, s pravo ekipo, z nekim sodelovanjem da premikati gore. In rada bi slišala še nekako vašo popotnico skupni listi, ker vi ste bili že večkrat kandidat na listah Nove Slovenije, ampak zdaj je vseeno to malce drugače in me zanima še vaš pogled na to
sinergijo, ki se je ustvarila? Jaz moram reči, da vzdušje, atmosfera ob tej skupni listi je neverjetna. Jaz kamorkoli grem, tudi ko smo imeli srečanje v Ilirski Bistrici, prišlo skoraj 70 ljudi in jaz moram reči, bilo je navdušenje. Bilo je navdušenje, da v bistvu Nova Slovenija skupaj z SLS-om in s Fokusom naredila to, kar drugi samo govorijo. Ne. Nova Slovenija pa skupaj z SLS-om in s Fokusom je pa to udejanjila. In tevi ljudje na podeželju vidijo, da se obrnil nek nov list v politiki, da ni samo nekega kupčkanja, da ni samo nekih metan polem pod noge, ampak da so se nekateri, ne vsi, nekateri pripravljeni dogovoriti, zmeniti. Saj ljudje vejo, da ni bilo lahko, ampak ta smer, da se v Sloveniji to da, a veste, in da smo naredili eno tako skupno listo, kjer smo ljudje tudi, bom rekel, imamo skupno razmišljanje, ampak tudi različnih vetrov, tudi nove svežine, je tu nekaj neverjetnega. In jaz čutim, kamorkoli grem, pa sem bil v Ajdovščini, pa zdaj v Ljubljani, jaz čutim, da prihaja pomlad. Prihaja pomlad, in jaz mislim in zelo verjamem, da 22. marca bo sprememba v novo razvojno vlado. Glejte, ker ta vlada, kot je sedaj, na vseh področjih, od gospodarstva, najbolj kričečega, od gospodarstva pa kulture, v bistvu deluje samo na ustvarjanju različnih taborov. Delitev in ideologij. Tako. In to nas ne more peljati naprej. In če smem samo še za Ilirsko Bistrico, samo čisto dodati, jaz lahko rečem, da Ilirska Bistrica zadnjih 4 leta ni imela poslanca, ni imela poslanske pisarne. In to, nažalost, pomeni 4 leta zamujenega razvoja. 4 leta ni bilo dovolj ali pa še več državnih sredstev v Ilirsko Bistrico. In to je treba spremeniti. Zdaj, številke so zelo neizprostne. Če se bodo glasovi v Ilirski Bistrici delili vsakomu po malem, potem bomo imeli še 4 leta praznine, tišine, prostega teka. Če bo pa, da jo ljudje začeli razmišljati, tako kot recimo v Ajdovščini, da bojo volili tistega, ki ima možnost biti izvoljen, bo pa Ilirska Bistrica močnejša, vidnejša, predvsem pa, ko sem že prej rekel, uspešna pri pridobivanju tistih drobtinic iz Bogatunove mize. In to želim položiti občankam in občanom Ilirske Bistrice. Preštudirajte, kdo ima možnost biti izvoljen. Jaz sem zadnjič svalil, bi se reklo, za 41 glasov približno. In jaz upam, da bomo to levoriko in da bo lista Nove Slovenije, SLS-a in Fokusa na Primorskem dosegla 2 mandata in da bo eden od teh tudi iz Ilirske Bistrice. Ste dokaz torej, da vsak glas šteje. Veliko sreče na volitvah, veliko uspeha in vse dobro. Hvala vam, pa vljudno vabljeni v Ilirsko Bistrico. Pridemo. Ste slišali vabljeni v Ilirsko Bistrico, mi pa se spet vidimo kmalu. Hvala. Adijo.